Oba naroka se bosta zgodila z začetkom oziroma otvoritvijo 13. aprila in mogoče najprej nekaj besed o razstavi. Razstava je nastala na pobudo Gospodine Čečnik iz Galerije sodobne umetnosti in Igorja Prasta, ki sta že sodelovala v dogodku, ki je predhoden temu, kar predstavljamo danes, in sicer razstavi slovenski strip in animacija, ki je zelo animirani film, ki je bila postavljena tukaj leta 2006. Predstavlja sta idejo, da bi tokrat poskusili razstaviti samo slovenski animirani film, ki je v obdobju od leta 2006 do 2017 doživel neko obdobje kar precejšnjega razcveta in sicer je bila produkcija tako obsežna, da se je zdelo že na prvi pogled, da bomo lahko brez težav televizijske prostore namenili samo razstavitvi tega področja. Potem smo idejo odprli v društvu slovenskega animiranega filma, ki je skupaj z Zavodom Celaja soorganizator dogodka. Igor Prasel je bistveno skuriral materijale in avtore in avtorice, ki se bodo na razstavi predstavili. Gre za 22 imen slovenskega sodobnega animiranega filma, ki so vsi producirali in predstavili svoja dela v tem obdobju, ki ga razstava zajema. Povedati treba, da bo razstava interaktivna in sicer v več smislih. Poglavitno bo interaktivna zaradi tega, ker predstavlja animirane filme, ki so zelo raznovrstni v smislu tehnik animacije in se zaradi tega tudi razlikujejo po eksponatih, ki bodo tukaj razstavljeni v galerijskem prostoru. Tisti filmi, ki spadajo v področje stop animacije, torej lutkovni, kolaž, multiplan, niza in tako naprej, omogočajo razstavitev v prostoru, zato bomo imeli tukaj na ogled lutke, fizične scenografije in druge elemente iz posameznih filmov. Nekatere druge tehnike, kot je računalniška animacija, pa nam omogočajo, ko prostorske postavitev bodo pa prisotne bolj s fotografijami in izseki iz samih filmov, pri čemer se ne bomo omejili na končno formo, ki je filmska, ampak se bomo predvsem posvetili materialom iz procesa in iz zakulisja filmov. Torej, predstavljeni materiali bodo tako neke delovne risbe, skice, likovne predloge, lutke, scenografije in vse drugo, kar lahko najdemo v produkciji animiranih filmov. Poleg tega bo interaktivni del razstave zasnovan na način, da bomo popestrili eksponate tudi z določenimi zanimivostmi in z določenimi praktičnimi pripomočki, ki bodo pripomogli temu, da se animirani film spoznamo še bolj podrobno. Ob tem je treba povedati, da bo razstava namenjena vsem publikam, torej od najmlajših pa do odraslih. In prav ta del, ki ga imenujemo interaktivni, bo nagovarjal predvsem najmlajše občinstvo in mogoče, da tudi sami nekako se involvirajo v razstavo, poizkusijo kakšno stvar, ki bo ponujena tudi sami narediti, sprobajo, kako stvari delajo in tako naprej. Razstavljene eksponate bomo dopolnili tudi z video materiali, v vsaki izmed televizijskih sob bo na voljo po en zaslon, na katerem bomo pokazali SFS filmov in tudi nekatere videe, ki bodo prikazovali potek nastajanja animiranih filmov, torej neki making of, tako imenovani video posnetki, ki se bodo vrteli vaš čas med tem, ko bo razstava odprta. Mogoče bi zdaj povedal samo še to, da se revija časovno pokriva tudi, razstava se časovno pokriva tudi z drugo edicijo revije slovenskega animiranega filma, ki je nekaj vrste netekmovalni festival, ki bo zajel obdobje po letu 2014, ko je bila realizirana prva edicija revije in bo prikazal produkcijo, ki je nastala v tem času, tako profesionalnih animiranih filmov in tudi študentskih filmov ter poimenovane neodvisne